Honest warmth is kind, and you be tired. Ja, vidiš? Danes bomo spoznali nekoga, ki boljš pleza kot jaz, a si lahko misliš. In to je Manca Smrekar, parašportnica in plezalka. Ne, da je samo v športu ni para, ne, tudi v iskrenosti ni para. In danes bomo to preverali. Na Instagramu ste mi zastavili par vprašanj za njo. Gremo jih pogledati. Živjo, Katka. Takle, gor si. Čau, Manca. Daj prij dol, da te vprašam kakšno vprašanje. Ali pa dva, ali pa 17. Ali pa še malo visno, odloč se. Kako bi se opisala s tremi besedami? Igriva, glasna in vedno na lovu za kužki. Igriva, glasna in vedno na lovu za kužki. Super, tri besede, odlično. Koliko časa že plezaš? V reprezentanci sem četrto sezono in 2 leti plezam s poškodovano nogo. Kaj pa to pomeni? Da sem si jo poškodovala na bolderih in sem mogla imeti ful časa. Rehabilitacija in 2 operacije in plezati po eni nogi nekaj časa. Zakaj si se odločila ravno za plezanje oziroma zakaj se je plezanje odločilo za te? Ja, plezanje se je odločilo za me. Zakaj? Kaj jaz vem. Ful časa sem rabila, da sem zljubila plezanje. Ni mi bilo všeč. Strah pred višino sem imela, ni mi bilo všeč to, da moraš je toliko visok in se boriti toliko visok. Top sport si izbrala. Česa te je strah? Višine. Še vedno? Ja. Dobar, za to bolj zanjajde. To ni panike. Kateri dogodek ali izkušnja te je naučila največ o pogumu? Ja, zdaj bi tako razmišljala o nekih teh odgovorih, o najtežji preplezani smeri ali pa o stenah v gorah ali pa o najvišjem vrhu, ki sem ga osvojila v gorah, ampak po mojem, da bi bil en tak bolj življenjski odgovor o pogumu to, da se pač naučiš verjeti vase, da se pač naučiš biti avtentičen jaz brez tega, da te pač okolica skozi oblikuje v nekaj drugega, tako da, ja, pogum zase. Kako zelo lep odgovor. A veš, mi bi mogla zdaj dati ne tle intervju z Manco, ampak motivacijski nasvet in Mance. A vli da zdaj to dopisal tako? Kdo je tvoj najljubši plezalec, če seveda izuzameva mene? Okej. Jaz sem danes vedela, da si pleza, ampak okej. Top. Okej, pač Janja Garenbret, itak ne moramo mimo tega. Moram jo pohvaliti, ker je prišla pogledat našo tekmo v Innsbrucku, zdaj pred kratkim. Tako da sem bila ful vesela, ker sem slišala, da je med publiko in sva tako, živčki. Najljubša žival? Ne, ne morate mi do tega vprašanja. Ja, žival, katera? Všeč mi je netopir, doma sem imela netopirja nekaj časa, nisem dobila stekline, tako da je bilo vse v redu. Kakšen bi bil naslov tvoje knjige o odločnosti, ker lahko vprašanja niso na tem seznamu? Najtežja možno. Vedno sama bom rekla, zakaj. Zato, ker sem bila jaz majhna in sem vedno vse hotela narediti sama. In mogoče bi ta knjiga me spomenila na to, da pač ne rabiš biti v življenju vedno sam, da imaš lahko okoli sebe ljudi, ki te podpirajo. Sama sem si hotela planice menjati, ko sem bila stara, ne vem, 1 let ali koliko si trga, imaš planice. To je siguran top izkušnja za tvoje starše. Ja. Si pred... Sama. Ampak ful dobar. V bistvu ti, verjetno ti je razvila na tako močen karakter, po drugi strani pa, da si se naučila tega, da ne rabimo biti sami. Vrhunsko. Zdaj ste lahko videli, da je Manca res ful in tako, kaj v športu ni para in tudi v iskrenosti ni para. V čem? Pa tep ni para. Recimo, jaz bi rekla, da sem kar dobra žena. Napiš dol v komentarju.